Na velikem odru Novogoriškega teatra so o odrskih uprizoritvah Kosovela razpravljali režiser Matjaž Berger, igralec Kristjan Guček, kritičarka Zala Dobovšek in pesnica Barbara Korun. Slednja je soavtorica zvočne knjige in glasbenega albuma Kosovelovih poezij Vibrato tišine. Tisto, kar me pri meni pri njemu gane, ja, je pravzaprav ta socialni čut in pa ukoreninjenost v prostor in čas. Kako ugledališčiti Kosovelovo poezijo, smo zatem na Malem odru podoživeli z novogoriško koncertno predstavo Postani obcestna svetilka. Uprizoritveno se naslanja na konstruktivizem, čigar estetiko je Kosovel povezal z etiko in iz katere veje njegov klic po prenovi človeka. Je torej odgovornost pri Kosovelu je, vsaj, ko začneš ustvarjati, ko začneš nekako uprizarjati, navidezno večja, no, ampak potem nekako, ko stopiš v proces dela in se popelješ z njim, potem to bogano vesolje, no, kot ta odgovornost počas odpade. Matjaža Bergerja, ki je Kosovela soočil z Antonom Podbevškom, poezija kraškega avantgardista vsakeč znova začala. Predvsem pa ta poezija misel, strast do realnega, gesta, miselna gesta in vsak, ki je obdarjen s kančkom duha, ko prebere Kons, je konstruktiviran. In tukaj je po moje unikum, svetovni, torej definitivno svetovni pesnik.